Po neuradnih podatkih naj bi bil najnovejši ukrep za preprečitev širjenja koronavirusa, da Božiček letos ne bo nosil darilo od hiše do hiše, ampak jih bo vsak otrok na božično jutro lahko prevzel na najbližjem paketomatu. In če se ob tej nepreverjeni noviti zgražajo otroci, kot ste lahko slišali oziroma lahko slišite, je odrasle močno razjezila druga vladna odločitev. Poglejmo, katera. Skladno z odločitvijo vlade je od danes na prazničnih sejmih prepovedana prodaja oziroma strežba hrane in pijače kostanj, no tega pa si boste lahko privoščili. Nihče ne bo v resnici prikrajšan, če ne bo spil kuhančka in pojedu hot-doga na stojnici. Če pa gremo na stojnico, pa smo najprej trije, pa nas je čez 15 minut 10 in potem tako naprej. Po eni strani se moramo strinjati z dr. Logarjevo. Vsi vemo, da če greš decembra v mesto na kuhano vino, hitro srečeš par znancev in še preden se dobro zaveš, ga žuraš s pol občine. Po drugi strani pa bomo zaprtjem stojnic vsi mal prikrajšani. Vsi pogrešamo ta magičen občutek, ko pri stojnici zaradi mraza dobivaš vzebline, medtem ko hkrati zaradi vročega kuhančka dobivaš opekline. Vsi želimo občudovati lučke v mestu, ampak nihče noče tega delati trezen. Lučke niso tako zanimive, da bi gledali tok cajta kot film, medtem, ko bi zraven kostanj jedli tako kot pokovko. Čeprav lahko, da se je to kmalo spremenilo, ker očitno imajo kostanje peki dobre lobiste in PR-ovce. Dajmo si pogledati, kakšno je trenutno javno mnenje o kostanju. Kostanj praviloma jemo in hodimo zraven in grdo mečemo potem luščine po tleh. Jaz bi odgovoril, Ljubljani ne mečemo po tleh, smo znani potem, da so čisto mesto. To pa res vsi vemo. Ljubljana je znana potem, da ljudje ne mečejo kostanjevih luščin po tleh. Tako kot ljudi tudi ne pluvajo po tleh, ne rišajo po stenah in vsekakor ne spijo pod mostom. Niso oni kar tako najbolj čisto mesto na svetu, da. Je pa Ljubljana za kratek čas postala tudi izjema med slovenskimi mesti. Svoj božično-novoletni sejem so prekvalificirali v tržnico, da so gostinci na njih lahko prodajali hrano in pijačo. Pobalinstvo je hitro prekinila inšpekcija, ki pa ni zaprla stojnic, jim je pa začasno prepovedala obratovanje. Kar je pravno-formalno popolnoma drugač, v praksi pa isti šmorn, ki ga zdaj ne smejo prodajati. Korona je nam torej zaprla sejme, ki se maskirajo v tržnice, smo se pa zaradi nje lahko razveselili prav posebnega obiska. Na zasneženo nedeljo je v kranjsko vojašnico vkorakala prva ekipa italijanskih vojaških zdravstvenih delavcev. Zaradi vremenskih razmer jih 9 ni uspelo poleteti. Na pomoč slovenskim bolnišnicam pa je le prišlo še 9 članov italijanskega vojaškega zdravstvenega osebja. Benvenuti! To je pa kar poseben trenutek. Prvič v zgodovini Slovenije je bil namreč obrambni minister vesel prihoda italijanskih vojakov. Glejte ga. Kaj dekle, kaj je srečno, kaj se je njen fant vrnil s soške fronte. Italijansko vojaško medicinsko osebje je srečno prispelo do nas, so pa imeli kar precej težav. Najprej je vstavil sneg, pa pa še megla. Zdaj, če se bomo še kdaj znašli v vojni z njimi, moramo sam počakati na slabo vreme, pa jih imamo. Ampak zdaj smo seveda vsi zavezniki v NATO, tako da se nam ni treba ničesar bati. Razen seveda, če bo Italijani po stari navadi sred vojne zamenjali strani in se začeli boriti na strani korone. A sem šel predaleč? Svite razem, a sem šel predaleč? Sem šel predaleč, dajmo končati to rubriko. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.